Prijeten pozdrav vsem skupaj, vsem, ki ste z nami preko televizijskih ekranov, preko spleta. Čas je za nov Sport klubu Special. Na oddajo se sicer lahko naročite tudi pri vašem priljubljenem podcast ponudniku. Najdete nas na www.sportklub.si oziroma tudi na vseh ostalih družbenih medijih. Z vami bom danes Miha Penkel. Moj današnji gost pa je slovenski košarkarski reprezentant, košarkar, trenutno Baskonije, Zoran Dragić. Zoki, živjo. Zdravo. Zdravo sem. Zoki, dosti neobičajno je, ne, da imaš v tem delu sezone v bistvu toliko prostega časa. To je v bistvu del sezone, marec, pa zdaj še april, ko gre sezone k koncu, ko bi mogel v bistvu biti v največji, najboljši formi. Ja, je malo čuden, ampak kaj lahko naredimo na to? Pač, ta virus nas je vse malo udalil od vseh, tako da jaz upam, da to čim prej mine, pa da že spet pride vse v normalne. Vse pred dnevi sem se pogovarjal s Klemnom Prepeličem. On je ostal v Španiji. Kako je v bistvu tvoja komunikacija potekala celoten mesec marec, recimo, ko se je vse skupaj pojavilo, vi ste šli že na tekmo v Tel Aviv, se vrnili, niste odigrali. Kdaj je potem prišla ta opcija, da vas klub vendarle spusti? Zakaj vas niso prej morda spustili? Pa takrat, mislim, pri nas je bila že uno dost, so se pogovarjali o tem, v bistvu ne v klubu, ampak bolj mi kot igralci, ko smo brali te vse novice, ko smo šli v München, proti Bayern Münchenu, ko smo igrali. Takrat smo dobili prvič te maske za vsak slučaj. Takrat še ni bilo toliko nevarno, mislim, še niso se toliko zavedali, da bo bilo to toliko nevarno. Tako da, po ko smo prišli nazaj, smo še trenirali 3-4 dni, pa smo se pa lepo odpravili v Tel Aviv, še takrat sem dal čarter nam, zato da ne bomo po teh letališčih to hodili, da gremo direkt iz Vitorije. In ko smo prišli tam, smo naredili večerni trening in zjutraj je prišla novica, pač, da Euroliga bo skenslala tekmo. In takrat isti dan smo potem pač šli takoj nazaj v Vitorijo in takoj v karanteno in ostali 4 dni doma in naredili potem test po 4 dneh in pol že spet šli domov. In tako smo bili 2 tedna doma. Pol se nam javil, da noben ni bil pozitiven, da je bilo samo v futbalski ekipi, da so bili 15 pač ljudi so bili okuženi. To je pa to. Mingrede, ne, ko si omenil zdaj ta čarterski let, kako ima Baskonija to urejeno, ker najbolj enostavno ni, ne, za potovanje Bilbao je letališče, se pravi ni 100 km stran, že tako ali tako je neki avtobusni prevoz. Kako ste vi, kako Baskonija odhaja na gostovanje v Euroligi? Ja, mislim, ko imamo čarter, je super, zato ker ima Vitorija, ima svoj ta mal manjši letališče. In pač avion je za 100 ljudi, tako da je res velik, pa je normalno, mislim, tam imamo 5 minut od Vitorije do tega letelišča, če je čarter seveda, če pa ni, se pa zmeri pelje 40 minut do Bilbava, pa potem iz Bilbava kamor se potuje, ne. Zdaj, če greva v bistvu na začetek te letošnje sezone, ne, začel si v Nemčiji, pri Ulmu, mogoče se je zdelo tukaj malce presenečenje, bom rekel tle, vsaj z mojega vidika. Jasno, navezava je verjetno bila tudi zaradi Jake Lakoviča, da si se na koncu odpravil v Ulm. Lani si sezono zaključil v Trstu, odigral super del sezone. Verjetno ti je tudi mogoče malo strezalo, da si imel večinoma po eno tekmo na teden, potem, ko si se vračal po poškodbi. Ja, na mene, v bistvu, ker nisem preveč hotel se naprezati, kako ne rečem, le vem, kako je, ko imaš 2 tekmi na teden, da moraš biti v kar dobri formi, še posebej po taki ko ne rečem, operaciji kolena, sem mogel v bistvu iti počasi, korak za korak, tako da sem se odločil, da bom šel pol sezono v Trst, na eno tekmo na teden, ampak ti po prvič povem, da ni bilo kaj preveč lahko, zato ker imaš pol več časa, da treniraš in smo dostkrat tudi trenirali 2-krat na dan, tako da je uno bilo kar naporno. No. Kaj pa Nemčija potem, Ulm, spet 2 tekmi tedensko, igrali ste evropsko tekmovanje, Eurocup se ni najbolj šel, v bistvu 1 zmaga, 9 porazov, bili ste še 2-krat, 3-krat mogoče blizu, dejansko za korak naprej bilo premalo.
Vemo pa, da gre za relativno mlad klub, ne? Nekje od leta 2001 je ta klub, ki ga zdaj poznamo kot Ulm, na sceni. Prej so že imeli tudi stoletno zgodovino, ampak kako si doživel in Bundesligo in Ulm kot klub in nemško košarko? Neka nova izkušnja. Nemška liga je zelo organizirana, kakor vemo, hočejo imeti podobno igro kot Amerika, run and gun. Vemo, da je dosti Američanov v ligi, v nemški, ampak ko ne rečem, klub kot klub je zelo urejen, ampak nažalost smo res imeli zelo mlado ekipo. Mislim, da je bilo 23 let poprečje. Dosti igralcev ni nikoli igral na tem nivoju. So igrali Summer League, ali so pa igrali neke druge lige. Tako da je bilo vse nekaj novega za mene, tudi za Jaka Lakovič, prvič je bil glavni trener. Vse je bilo nekako sveže. Ne? Je pa res, da smo rabili ene mesec, dva, da smo prišli vsi na isti ravni, da vemo, kaj moramo delati, ampak smo prepozen, kako ne rečem, ujeli to neko formo. Ne? Zato, ker v nemški ligi imaš uno, da lahko gradiš na svoji igri, ker nimaš vsak teden. So težke tekme, samo niso težke tekme, take kot v Ulebu, da moraš v bistvu nujno zmagati. Je pa res, da tudi klub kot Ulem ni neki dajo preveč pritiska, da moramo zmagati v Evrokupu, zato ker njim je bolj pomembna nemška liga. Ja, zdaj v bistvu je Ulem kot takšen eno zmago nekje do končnice. Ne? Zdaj je vprašanje, kako se bo, če se bo letošnja sezona nadaljevala, kako se bo končala, ampak nek vzpon mogoče forme se je zdel. Kako ocenjuješ ligo, kakšen stil igre se igra v Nemčiji? Ti si preizkusil italijansko, preizkusil si turško, že prej ABA ligo, špansko ligo. Kaj bi rekel za nemško ligo? Nemška je tako run and gun. Ne? Tako, kot sem prej omenil, je dosti Američanov, dosti jih podpisuje iz teh Summer liga. Tako da se igra uno run and gun, ne vem, 7, 8, 9, 10 sekund, takoj šuti, takoj tečeš nazaj, ni neki. Ni tako kot v Španiji, da v bistvu čitajo, da napadejo tam, kamajo prednost. Ne? Španska liga je le drugačna liga, je več kvalitetnih igralcev, ne? Ampak bom rekel, da je tako. Nemško uno rabiš čas, da se navadeš, ne? Samo to. Drugače pa mislim, tudi nemška liga je zelo dobra liga. Imam dva euroligaša sta v noter, potem je tukaj Oldenburg, pa še se najdejo ekipe, ki so več lahko konkurenčne. Ja, Brose Basket je bil v minulih sezonah v Euroligi, tako da je tle par klubov, ki je zelo zanimivih. Absolutno pa liga, ki je zelo interesantna za spremljanje, bom rekel. Polne dvorane, nek šov, spektakel pripravljajo, zaključek pokalnega tekmovanja, polne dvorane, spet Ulm je bil polfinalu. Skratka, zadeva za neko javnost je zelo interesantna. Jasno, z nekaj manj, recimo, poznanimi košarkarskimi, predvsem imeni. Ampak se je zdelo, da je ta košarka, da je ta liga tebi ustrezala. Bil si prvi strelec lige slabih 20 točk oziroma dobrih 19 v povprečju na tekmo. To je verjetno tudi bil en močan argument za ostale klube, da si bil nekak nezamljivido tudi teh euroligašov in ostalih, ki pač igrajo nek nivo više. Mislim, da je to bil nek, mislim, to je v cilju vsazga, ne, da igraš najboljš. Jaz sem rabil en mesec, da sem se navadil tudi nasploh na vse druge ostale igralce v moji ekipi, ki so dosti mladi, tako da sem bil prvič nekako v taki vlogi, da sem mogel v bistvu celo ekipo voditi. Pa z Jakatom sem lahko vesel bil, da me Jaka pozna in da sem lahko tudi nekako to mudov, ne, nazaj v veliki meri. Za nemško ligo, ki si prej omenil, da je ful organizirana, pa to je res, da to nisem videl še nikjer, da so polne dvorane, da vseh, naprimer za Ulem je bilo 60% letnih kar že prodanih na začetku sezone za nemško ligo, za Eurokupa so bile pa prazne dvorane, zato ker so med tednom in to se le pozna pri Nemcu in zato ker so, kako ne rečem, Nemci kot roboti delajo skozi. Sobote, nedele imajo pa za uživati.
Tako da to mi je bilo malo čuden, zato ker v soboto, nedeljo so prišli, je bilo 7000 gledalcev, v torek, sredo je pa zgleda, kaj da igramo skozi odzuni, ne doma. Mogoče, če lahko razkriješ, kako sta se z Jako dogovorila, oziroma ker nekaj časa poleti je bila tukaj neka mantra, da bo Zoki igral za Olimpijo, potem pa pač ta preobrat, ta flip na Ulem, jasno, Jaka Lakovič, ampak kje sta vidva se prvič slišala, dobila, kdaj ti je predstavil, tudi verjetno neko vizijo kluba in željo, da si ti lider te ekipe? Jaz sem imel tudi kontakte z Olimpijo, to ni skrivnost, so tudi pisali novinari, tudi sam sem rekel, da sem imel neke kontakte, pač nažalost se nismo dogovorili glede pač sodelovanja. Potem sem pa jaz tudi nasploh, nismo se zmenili zaradi tega, ker sem jaz tudi iskal Euroligo, ne, v unem času in nisem mogel se odločiti. Se pravi, poglavitni razlog v smislu nekega tekmovalnega vidika, ampak dobro, si pa spoznal še to neko nemško ligo, ki mislim, da bo tudi ena zelo zanimiva točka v končni fazi v tvojem življenju. Mislim, da smo že v decembru, oziroma da sem celo jaz v decembru na tekmah Eurolige omenjal, jasno sodeč po virih iz Twitterja, da se Baskonija zanima za Zorana Dragića. Takrat je potem nekaj časa to malce šlo v pozabo, konec januarja pa prišlo potem do tega prestopa. Kdaj je kontaktirala Baskonija? Ja, smo se pogovarjali že en mesec, v bistvu pred januarjem. Hotel sem en mesec prej že podpisati, so že klicali, pač pa smo se menjali glede pogodbe vse. Samo da so oni imeli, kako ne rečem, so oni so preučevali, kako ne rečem, ta trg. Gledali so še druge opcije, ne? Tako da smo se pač pogajali. Oni so, pol pogajali smo se tudi glede tega, če bi šel en mesec prej, ne, bi mogel po moja odškodnina biti malo večja, zato ker v bistvu sem imel 30. januarja, da grem ven iz kluba, lahko samo. Oni so me pa hoteli en mesec prej potegati, tako da je tudi to za klub, na primer Ulem, ne vem, če bi mi dovolili, da bi šel, ne, zato smo se tudi nekaj pogovarjali, da bi zvišali pač mojo odškodnino, ne, zaradi tega, ker grem en mesec prej. Je pa bilo dobro, ne, že spet uno čuta, da te evroligaški klubi se zanimajo, ne, še posebej po teh dveh operacijah in pač bil sem, ko rečem, samozavesten v to, da vem, kje mi je mesto in da si zaslužen, da sem v Euroligi. No. Je pa res, da je bila malo težja pot, ne. Vse moraš iz nule začeti, ampak se iz tega tudi nekaj naučiš. Ne. Si pa spoznal, ne, mesto Alberta Einsteina, mi gredem, no? Ulem, ne vem, če so ti kaj razkazali Nemci. Ja, verjetno so. To pa nisem vedel, a iz tam, jel kaj? Ja, niso se nič pohvalili. ne, to pa ne, mislim, ker itak v Ulmu, res, kako ne rečem, klub je res v redu, mesto je skoč, tako da sem se bolj zadržval, veš, dvorana, domov in to je to, neč nisem neki. Spoznal si delo Jake Lakoviča, vemo, da je bil kot igralec izjemno deloven, da je vedno recimo še tisto nekaj več naredil na treningih. V katero smer gre kot trener, kaj se ti zdi? Bolj prizanesljiv ali gre bolj v smeri Duška Ivanoviča? Kje si Duška Ivanoviča? Ne, mislim, da je on sam, kako ne rečem, tako je bil igralec, tako je tudi trener. Ne. Pač vse hoče, da je tako, kako mora biti, vse mora biti precizanje, kako ne rečem. Mora biti, kako si on zamislil v glavi dobro je v tem, da je, kad se vidi, kakšen je bil kot igralec, pol tudi on ve, kot zdaj, kaj je trener, ve, kaj je igralci rabijo. Tako da ni uno zdaj, da bi ubil, ampak uno res je uno naredil trening, tako da si bil v bistvu na začetku, ne vem, tedna si imel malo težjega, pa je pa zmeri manj in si bil potem uni v res dobri formi za tekmo. Tako da ima ta, kako ne rečem, ta feeling za to, ne. Kar se pa znanja tiče, jaz pa mislim, da z dneva v dan raste kot trener in jaz mislim, da bo čez par let en vrhunski trener, no. Res, ko vidim to v njem in to je tudi dobro za slovensko košarko, da imamo enega
enega trenerja, ki ima v bistvu, kako ne rečem, ki bo imel neke klube, da bi lahko povlekel slovenske igralce, ne, tako kot imajo na primer Srbi, ki imajo toliko srbskih trenerjev, da pol je tudi lažji, a ne, ko rečem, dobro, da... V Bayernu se zamenja trener, pa prevzame Srb, pa se zamenja spet trener, pa spet nekdo iz istega okolja prevzame, tako da zadevo kar dobro zapakirajo. Bayern pa je verjetno najkakovostnejša ta hip zasedba v nemškem prvenstvu. Ja, to pa vsekakor. Mislim, da že to zadnjih, ne vem, 5-6 let, odkar je Bros Bamberg se razpadil, so zdaj prevzeli oni. Je tukaj Alba, ne, ampak jaz mislim, da jim ne more konkurirati, zato ker imajo, se mi zdi, največji budžet v Nemčiji. Pa tudi nasploh leto so imeli res 12 igralcev, so res bili, kako ne rečem, sploh v nemškem prvenstvu, ja. Pa vse to je bilo so v bistvu prišli samo na tekmo, samo da zmagajo, ne, ni da bi neki bil neki velak odpor, no. Mogoče 2-3 tekme, ampak je to po tretji četrtini se pol vidi, koliko so oni močni, ne. Igra Alba najlepšo košarko za spremljanje, mogoče v Nemčiji z trenerjem Garcio Renesesom, Aitom, se pravi legendarnim Špancem, najstarejšim trenerjem mimo grede v letošnji sezoni Eurolige. Dosegajo ogromno točk, igrajo zelo poletno, zelo hitro košarko, pa tudi uvaja mlade igralce v sistem. Ja, ja. Mislim, da igrajo tako najlepšo, se mi zdi, zato, ker se vidi, da žoga tudi kroži, gre levo, desno, ne zgledajo egoistična ekipa, pa tako, kot si rekel, laufajo hiter, podajajo si, pa mladi igralci igrajo, kaj češ lepšega, ne? Ja. Veš kaj, v Ulmu si imel Kilijana Hejsa, ne? Mladega fanta, 18-19 let bo star, rojen na Floridi, sicer je igral v Franciji, oče mislim, da prihaja iz Francije. Zdaj je bilo objavljeno, da bo odšel na draft. Kako si ga ti spremljal, kako si ga ti videl? Večinoma je začenjal v prvi postavi. Kakšno kariero mu napoveduješ oziroma kam ga umeščaš ta hip? Ja, to je zelo talentiran igralec, ne. Je pa res, da je bil takoj porinjen, kako ne rečem, v ogen. Z 18 leti je mogel v bistvu biti prvi organizator igre, je mogel igrati takoj 30-35 minut, kar je zelo težko za 17-18 letnika, ne. Je res, da vsi primerjajo, da so ga vsi primerjali, ne vem, da zdaj vse primerjajo te mlade igralce z Luka Dončićem, kar je nerealno, ne, tako kot sem rekel prej, eden je Luka Dončić in samo eden po 100 letih se rodi tako, ne, da pri 17-18 igra, kada igra že 10 let profesionalno košarko. Ampak mu ne poveduješ recimo top 10 na draftu, nekje do 10. mesta? Misliš, da lahko prije tako visoko? To ne vem, zato ker nisem jaz zdaj ta, kako ne rečem, skauta, ne, da vem, kako se bo odločil, ker je tu dosti drugih igralcev v NCAA, ne. Tako da je pa res, da mu je to voda na mlin, da je v bistvu on kot Američan, ne. Kaj imate skupnega pa še z Jako, vi trije? Kaj imamo skupnega? Levo roko. Ja, levičari smo vsi, ja, to je res, ja. Tako da jaz mislim, da v prvi rundi bo bil 100%, no. Še posebej, koliko sem videl, se mi zdi, da koliko 3-4 je, da je dosti malih iz Evrope, ki bi šli na draft letos. Tako da jaz mislim, da bi mogel v prvi rundi iti 100%. Je pa res, da je bilo ful velik skautov vsak dan na treningih, pa to, tako da... Ste imeli dosti odprto sceno, so to kar spremljali. Ker on je recimo po Rikiju Rubiju drugi najmlajši v Eurokupu z dvojnim dvojčkom, ne, in s temi nekimi številkami, ki jih je dosegel proti Boloni, ja. proti Prometeusu iz Grčije in pač zelo, zelo elegantne in lepe številke za mladega fanta, no. Mislim, ja, Rikiju Rubiju je neka preferenca, če si ti drugi najmlajši, to nekaj pomeni. Seveda je to je samo plus, kako ne rečem, da je on je itak dokazal, da je talent, a ne, in tudi na začetku sezone je imel tu dosti težav, zato ker je rabil čas, a ne, da se navadi na vse to, ker tudi tam v Franciji ni neki ful igral. Tako da, kle je dobil 30 minut, prvi mesec je bil tako,
je bil res uno, ko rečem, ni bil to, kar je ona. Ne? In potem, ko je dejansko dojel in je imel tudi srečo to, da je Laković v bistvu bil trener, zato ker je imel potrpeženje z njima, ne? Bil je, in mu je dost tudi pomagal, zato ker je tudi jaka igral na tej poziciji in ker boh ve, kaj bi bilo, če bi bil kakšen drug trener, ne? Ne vem, če bi ja. bil. Zato, ker ne, tudi jaka tu je šla voda v grlo, on tudi hoče zmagati vse tekme, ne? Da je bil en moment, je bil kar tako en mesec, ko smo bili, ko smo zgubili, ne vem, se mi zdi 12 tekem zapored, je bilo kar pestro. No. Zdaj, vaš športni direktor v Ulmu je tudi nekdani trener tega kluba. Ne? Mislim, da je 7-8 let prej vodil Ulm. Ni bil najbolj navdušen nad tem, da si ti prestopil v Baskonijo. V javnosti je dal tiste prve signale, da pač se klub nekak ni želel kar tako odreči tebi, no? Oziroma, da so želeli te zadržati na nek način. Ja, po eni strani je logično, mislim, da po mojem tudi, ne vem, če gre glavni igralec, ne, ko se vse okrog tebe vrti, da neko kemijo sestaviš med igralci in potem sred sezone gre glavni igralec, a ne, se pol vse v bistvu nekako podre. Moraš že spet razdeliti, kako rečem, kdo bo zdaj glavni igralec v ekipi, kdo ne, a ne, in to je težko sred sezone. Tako da jaz jih razumem, da niso hotel, da me spustijo, ampak so tudi vedeli, kaj podpisuje na začetku sezone. Ne? Jaz sem imel tudi to v pogodbi, da je moja želja, da grem pač v Euroligo, zato sem tudi dol noter. Ne? Zdaj pa ne vem, vem, da na začetku sezone noben ni upal, a ne, da bom tako igral, ampak lej, jaz vem, če sem bil sposoben in sem samo delal na tem, ne, da si to uresničam. Prej sem omenil Duška Ivanoviča, ne? On je tudi skupna točka tebe in Jake Lakovića, tudi Jako je imel takrat pri Barceloni. Jaka mi je eno zgodbo povedal, je rekel, ko sem najprej me klical večkrat, smo se dogovorili, pridem v Barcelono, ga srečam v hotelu na terasi in mi pravi, to je moja telefonska številka, ampak od zdaj naprej boljše, da me ne kličeš. Ne? Tvoje delo je igrišče, tvoje delo so treningi, rekel je, da je bilo res ubijavsko, spoh na začetku sezone. Kako je tebe sprejel trener in kako tudi Baskonija v končni fazi, glede na to, da si prestopil konec januarja oziroma s tistimi prvi dnevi v mesecu februarju? Pa zelo dober. Mislim, jaz Duškota že poznam, kaj je prišel on v Himki na sred sezone, kaj sem jaz bil v Rusiji, tako da sem že delal z njem. Vsi vemo, kakšno je Duško, da rad trenera, da ima zanimive treninge, da tako rečem. Ampak, ko si enkrat pod njegovo taktiko vidiš, da kašen je strokovnjak kot trener in če delaš uno, kar on hoče, je vse v redu. Ne? Tako da, mislim, sprejel me zelo odprtimi rokami. Če me ne bi, mislim, sprejel me je super, zato ker me je hotel v ekipo. Ne? Če me ne bi hotel, me ne bi vzel. Ne? Tako da, je bilo zelo lepo. Tudi začeli smo igrati dobro, tudi Baskonija se je malo dvigala o teh okrepitvah, ko smo prišli jaz pa ta playmaker, je nekako smo dali noter neko novo, kako ne rečem, energijo. Je pa res, da Baskonija imela zelo dost pač problemov z poškodbami na začetku sezona, tako da smo nekako ujeli nek ritem. Je res, da smo rabili en mesec, ker je bil tudi Duško je prišel kot nov igralec, pa dva nova igralca. Se upričujem, Duško kot nov trener. Tako da je bilo kar zanimivo. No. Zdaj ravno je Baskonija začela igrati dobro. Ne? 3 zaporedne zmage, preden je prišlo do te prekinitve, oziroma 4 na zadnjih 5 tekmah. 1 zmaga od končnice. Je pa res, da je bil razpored zdaj do konca za teh 5 ali 6 tekem, kot je ostalo izjemno zahteven. Praktično vsi iz top 8 nasprotniki in bi bilo zelo zahtevno igranje. Kakšen klub je pa Baskonija kot takšen? Zdaj že lahko primerjaš, ne? In Himki in Efes v Euroligi, pa malo Nemce, Italijane. Kako Baskonija deluje v tej španski košarki in v tej euroligaški košarki? Vemo, da gre za izjemno pisano, izjemno mednarodno zasedbo, pa vendarle s poudarkom na južnoameričanih. Neke Argentince so imeli vedno zelo, zelo kakovostne. Ali pa Urugvajca, no, ali pa tako naprej. Ampak ja, res, pa kot si rekel, da so letos imeli in Grangerja praktično od prvega dela sezone out in še nekatere druge košarkerje, ki so bili več mesecev odsotni. Jaz zmeri, mislim,
vemo, da, da zdaj zadnje par let ful Argentincev, pa Urugvajcev podpisuje v Španiji. Ne? Po mojem, tudi v Španiji, mislim, v Realu imajo dost Argentincev. Tri je trenutno, ja. Ja, tako da se mi zdi, da mislim, kot klub je zelo rojen. Vemo, da je eden izmed top zmeri bil v Euroligi, tudi v topu v ACB-ju, tako da imajo zmeri imajo ambicije. Ne? Dobro je biti v nekem takem klubu, ki veš, da ciljajo na Final Four. Ne? Pa verjetno okolje od košarke tam pričakuje velik, ne? Baskonija je zelo popularna v tistem okolju, v mestu in širše. Baski. Ja, mislim, baski imajo ta nek fan base, ne, ki imajo zmeri 6000, 7000 gledalcev. Pač, kako ne rečem, velik klub z veliko zgodovino. Ne. So tudi osvajali Euroligo, so osvajali ACB, tako da njim to tuje. Ne. Z ekipo se še vedno zelo močno žrtvuješ. Ne moramo reči, da te ravno skrivajo v obrambi, no? Da si tisti peti igralec, ki ga morajo vsi pokriti. Kako? Sorry, nisem te slišal, malo zašteka. Pravim, da za ekipo se še vedno žrtvuješ. Ne? Ne moramo reči, da te v obrambi ravno skrivajo, da si ti tisti peti igralec, ki ga postaveš, za katerega potem vsi prevzemejo, recimo, kot je bil Teodosić svoj čas v CSKA ali pa Olimpijakosu, ko pač štiri igralci so delali za njega v obrambi. Ja, no, vse to pravim. Zato je po mojem ena, ko ne rečem, treneri te imajo to, aha, on je rabo menega tašnega, da v bistvu skozi, kako ne rečem, nagaja, ne, temu, ki je med glavni, ne vem, Spanuli, Sadačuva, Šveda, pa take zadeve, ne, te igravce. Kako se ti je igra spremenila? Si to namensko naredil, ali je to organsko prišlo, ali je to z izkušnjami prišlo, ali je NBA imel določen vpliv, ker ne vem, če dajo toliko na to, da se mečeš na zobe, kot damo recimo pri nas v ABA ligi in v Evropi. Zakaj se je ta ekipa, zakaj je prišlo do tega tvojega razvoja in kakšen igralec misliš, da si zdaj glede na primerjavo pred 10 leti, ko si nekako korakal v Euroligo? Ja, glih, zdaj bo smešan to. Glih, včeraj sem gledal ta Slovenija, Hrvaška, ki smo imeli tekmo v Celju. In tako, ko sem gledal svojo igro, v bistvu, ko sem gledal, kako sem igral, bi zdaj igral čist drugače. Ampak to je, tako, ko sem rekel, to je vse, mislim, to dobivaš izkušnje z leta. In jaz mislim, da sem se tudi skoraj sam spremenil in sem zmeri delal na unem, kar mi je najbolj manjkal. Začel sem z nečem, naprimer z obrambo, pa to. Tako sem se tudi uveljavil, potem sem pa začel, če hočeš zmeri nekaj več, mora zmeri nekaj več znati. Ne? Tako da sem probal biti čim bolj navaren tudi v napadu in pol se ti zmeri, ko ne rečem, se ti stvari več odpirajo. Ne? Sploh mete z razdalje, posvečaš veliko pozornosti temu. Ker recimo letošnji odstotki tvoje trojke so boljši, kot so bili v minuli sezoni. Ali pa v minulih sezonah, tako bom rekel. Je res, da sem jih tu dosti vrgul, a ne? Se mi zdi, da sem vrgul 5-6 trojk na tekmo, ampak ja, mislim, da pač moram biti tudi, nekako ne rečem, vemo, da nikoli nisem bil neki izredni šuter, ker sem začel košarko, naprimer v Malagi in potem vem, kakšen je občutek bil v Malagi, ko so te naprimer puščala, veš, 2-3 metre in to mi ni bilo uno, nekaj mi nikoli ni bilo uno dobro, ne. Slab feeling imaš, ne. Poti pa tudi nekako vzamejo, ko vejo, da imaš dober prodor, ne. Če so 2 metra stran od tebe, je tudi težji prodirati, ne. Tako da se uno boriš se s tem, ne, da daješ čim težji pol pike. Tako da na nek način, če imaš pa šut, da si na varnem šutu, morajo biti bližu, pa je pa že neka druga zgodba, da ko so blizu, lahko greš v prodor, če se malo makneš, šutneš, tako da je čist druga zgodba, no, čist drugačen igralec. Opaziš na pick and rollih, da gredo zdaj s tabo obrambni igralci ali ti še vedno malo puščajo prostora pa grejo po spodnji strani bloka? Zdaj opazim zadnje 2 leti, da grejo kar z mano. Mislim, da grejo z mano. Če v bistvu, tako kot zdaj, ker sem bil v Nemčiji, v bistvu v Nemčiji sem izkos iskakal. Tako da je bilo uno. Sem zmeri mogel narediti en dribbling, pas, pa sem pa mogel, ne vem, a sem dobil nazaj žogo, ali sem pa probil, ne primer, narediti split, a ne, ali pa nekaj, a ne, zato ker so probali čim prej, da dam žogo stran od sebe in pa sem je denial.
Če se malo poigrava, če si v obrambi nad Vasilisom Spanulisom, kako ga kriješ na pick and rollu? Ker vemo, da gre za enega izmed najboljših pick and roll igralcev v Evropi. Pa če ti po pravic povem, ker sem ga toliko časa kriv, se mi zdi, da Spanulisa nikoli ne moraš zaostaviti, uno, da lahko ga samo limitiraš, da da čim manj pik, ampak večinoma branu bi ga, ne vem, šel bi za njem, tako kot smo ga zmeri vsako leto branili, bi šel za njem, pa bi ga usmeril v levo. To je to, vse, kar lahko narediš, pa da greš v kontakt. Kako bi pokril Facunda Campazza, ki je v bistvu v zadnjih dveh sezonah naredil res velik korak naprej in na reprezentančnem nivoju, na minulem svetovnem prvenstvu, pa ne nazadnje tudi v Euroligi, pač top 5 igralec ali pač prva, druga peterka v končni fazi Eurolige, pred 4 leti recimo pa še posojen v Mursijo takrat, se pravi igralec, od katerem nismo mogoče pričakovali takega izbruha. Po mojem ga ne bi sploh. Kako bi ga pokril? Ja, kako bi ga pokril, v bistvu, to je v bistvu vprašanje na koncu. Po mojem ga ne bi sploh kril, zato ko on igra enko, jaz pa dvojko, trojko. Tako da po mojem ne, če bi ga pa že mogel kriti, bi pa ne vem. Probil bi vse nares, da mi ne da koše. Kaj pa recimo eden izmed takšnih, ki je manj nevaren na trojki, pa zelo nevaren pri asistencah, se pravi en prvih asistentov Eurolige, Nik Kalates. Tudi to je večno vprašanje, konstantno blizu trojnemu dvojčku, a hkrati se ga pušča na trojki, čeprav ima v letošnji sezoni, v določenem obdobju sezone imel zelo dobre odstotke. Pri njemu je pa že drugač to, da je on, ko rečem, igra 35 minut na tekmo, tako da ve, da nima zamenjave in dela lahko, kar hoče. Veš. To je pa ena druga neka zgodba igralca, je že uveljavljen in lahko dela, kar hoče na terenu, tudi če vrže, ne vem, 6-7 trojk, ve, da ne bo šel ven. Pa v bistvu igra brez, kako rečem, nekih, ni obremenjen. Ne. Brez omejitev tudi, ja. Ja, tako da, kad ti igraš 35 minut, veš, da boš imel tudi minut, mislim, boš imel pase, igraš večinoma vse pick and role, tako da, edino normalno, da ima tako statistiko. Kako se ustavi Mikea Jamesa? Obstaja kakšna rešitev? Težko. Tudi tega Charles Larkinsa iz Sefesa, to je, se mi zdi, da je... To je v bistvu moje naslednje vprašanje, kako pa potem še ena Larkina, ki je prvi strelec, pa prvo ime letošnje sezone. Sta zelo ista, kako rečem, zelo podobna igralca, oba dva sta tudi igrala v Baskoni, tako da, mislim, ne moreš ostaviti, tako kot sem rekel, kaj enkrat ima igralec tako samo zavez, potem tudi sodniki ga drugač gledajo, v Euroligi. Je eksploziven, ima šut za tri, še posebej oba dva imata šute za tri, tako iza bloka, kar je zelo težko braniti. Zato sta tudi ena izmed boljših igralcev v Euroligi. Kaj bi ti še rekel, kdo je... Zdaj imaš že kar nekaj sezon Eurolige za sabo, ne? Katerega igralca, proti kateremu si igral, je bilo najtežje v bistvu zaustaviti, pa si imel največje probleme, da ne rečem celo neke frustracije, če sta se večkrat srečala v posameznem tekmovanju? Ja, največ sem imel probleme, zato ker sem ga tudi pač mogel čuvati, največ sem imel probleme z Spanulisom. Pač uno mi je bilo uno, res uno, ko sem igral proti Olympiakosu, ko vem, zato, ker je igral vsak pick and roll, če ne dobi pač prvi pick and roll, če branjaš, pol naredi takoj drugi pick and roll in na enem pick and rollu moraš pač padati. Ne rečem, morete un, te bo 100% zahaklo in bo on naredil prednost. Ne. Njega v obliki to, da si na pick and rollu. Drugi, kar je pa najtežji igralec mi bilo branti, je pa bil J.C. Carroll proti Madridu. Mislim, zato, ker model laufa čez tri stegerje, pa ga ostavaš, pa že spet ni, pa že spet gre nazaj, pa že spet nazaj. In toliko ima hiter šut, da če nisi zraven njega, uno, 2 sekundi, ima on čas za šut, jo šutne in se vete, kakšen ima šut. J.C. Carroll, to je od 5 šutov, veš, da bo 3 zadel. Se to je ta umetnost verjetno, pa tudi to, kar ga dela mojstra. Ne? To, da on uspe narediti 2 spremembi, iti iz ene strani igrišča na drugo stran, ne dobi žoge, se obrne, ta čas gre žoga že na vrhu na drugo stran,
se pravi podaja in v bistvu avtomatizem pride na trojko brez razmisleka, tudi če je airball recimo vrgel v prejšnjem napadu, veš, da bo spet letela trojka, pač druge opcije praktično ni, ne? Ja, takšen je on igralec, ne? To je, s tem se on prodal in malo takih igralcev, ne? Skoda je, to je, kako ne rečem, to je nekako izpopolnil, ne? Se mi zdi, da tu trenira to vsak dan, da gre iz koša not ven. Skoda, tudi, kaj igra, ne, primor 7-8 minut, on bo dol, ne vem, dve trojki. Skoda je uno res, ne smeš ga pustiti sam ga. Res uno naredi neki, kako ne rečem, višek nek zmeri, a ne. Zoki, kaj je najtežje trenirati? Kaj najbolj trpiš? Kondicijske priprave, kondicijski treningi, ali je to res fokus, ta pravi fokus na šut treningu? Ker vemo, da zdaj, če to se skupi malo bolj tako ležerno, pol to nima veze s tem, kar se dogaja, ker si omenil pri JC-u Carrollu, ne? Njegovi treningi niso ležerni, tek mimo stolov, levo, desno, pametanje, ampak to mora biti vse v polnem sprintu, obrat, noga, stopalo, postavljeno pod določenim kotom in takoj na trojko. Kje je tvoja glava najbolj trpi? Se pravi, pri nekem neumornem teku ali pa pri teh šuterskem treningu, ker moraš tudi v bistvu z glavo biti pri stvari skoncentriran in zadevati? Jaz mislim, da najbolj tako, če najbolj trpi pri uni stvari, kjero nisi izpopolnil, a ne, kako ne rečem. Če začneš delati nekaj, če nimaš dober, tako kot si rekel, da laufaš zaporedne, pa šutneš, če tega nimaš, a ne, je zmeri težko na začetku, ker ne veš, kako temu pristopati, a ne. Pa vedno več, ko ponavljaš, pa da to tudi počasi daješ v svojo igro, pa ti je zmeri lažje, a ne. Jaz mislim, da JC Carroll je to najlažji, zato ker on to dela cel življenje. Mogoče mu je pa kaj drugega malo težje, a ne. Ampak kar se mene tiče, ja, na začetku mi je bilo uno, ko sem bil še v Malagi, mi je bila una muka, naprimer, zmeri šoterati, ampak ne statično, ampak uno z gibanja, ne, zato ker to nisem nikoli delal prej. Nič, Zoki, se sva že malo pri koncu, no, jaz upam, da bo zadeva v smisla košarkarja, v smisla športa čim prej zalaufala, ko bodo pogoji seveda za to, pač, ko bo razpoloženje dobro in ko bodo pogoji za to ustrezni. Ti še ostaješ nekaj časa v karanteni, ne, že v Španiji si v bistvu bil zelo omejenem gibanju, zdaj se to nadaljuje, ampak te zadeve so verjetno pač takšne, ki pač morajo tako biti naprej. Kaj se dogaja oziroma kako ste se z Baskonijo dogovorili zdaj za to obdobje, ko se ne ve, si ti zdaj celo že prosti igralec, si še vedno član Baskonije, se bo to reševalo v naslednjih tednih, mesecih, ostajaš pri Baskoniji tudi za prihodno sezono ali že veš, kakšen bo tvoj recimo naslednji korak v karieri? Ja, mislim, da pač z Baskonijo smo se pogovarjali, a ne, prijem sem šel sem v Slovenijo, da mi dovolijo, da grem, zaradi teh okoliščin, kar se dogaja glede tega virusa. Zdaj je v bistvu tudi Baskonija je poslala, ne, zdaj so nam zamrznali, se mi zdi, plače, tako da se še zmer dogovarjajo z ACB, Euroliga, kaj bo je naredil, koliko procentov plače ne bi splačal za te trimesečno obdobje. Po eni strani pa gledajo zdaj, da vidijo mogoče, da zamrznejo, pa mogoče v juliju, avgustu ali pa v juniju, juliju, da bi se igrala, ne, naprej. Tako da noben ne ve, kaj se bo zgodil. Glede tega, če bi vstal v Baskonji, bi vstal, ne, ampak prvo morajo vidjeti, kaj bo je to, zdaj ne vem, kdo, koga hočejo, kdo bo vstal, tako da zdaj počasi se odpira ta tržnica, ne, tudi za klube, za naslednjo leto. Tako da bomo videli, kaj bo prinesel, se vsakakor pa želim, da igram Euroligo, ne. Zoki, hvala lepa za tole današnje druženje. Čim bolj prijetno, tudi na njeno zadnje malce morda sproščanje v karanteni. Zdaj najprej v Velenju, kjer si trenutno še kasneje potem z družino. In pa potem seveda prijetne recimo priprave, če so to lahko, v smislu kondicije in vsega. In pa povratek nazaj na košarkarska igrišča. Tako da, uživej in hvala lepa. Hvala vam, čau, se vidimo.